对，就跟黑的黑的色嘛，色嘛。Spoštovani zdravniki, se opravičujem, ker ne morem, ker se ne vidim, sem pa tukaj. Kateremu človeku se sred noči pod običajno nič več kot pod, točno po 3 urah, plus minus 2-3 minuti, se na silo zbudi z simptomi vročičnega vala in dobi vročino, instantno vročino, zapomnite se, instantno. To je v roku, pa, še pol minute, mogoče pol minute. Instantno vročino 39 stopinj. Po parih minutah, po vstopu kisika, pa ta temperatura pade. Prosim, če mi to pojasnite, ker zaradi tega imam jaz težavo spati, ker se kar naenkrat zbudim. Pa še prav v telo kaže vse znake zaspanosti. Hvala za posluh.